Hvala Frančiškanskemu komornemu zboru in njegovim pevskim in glasbenim prijateljem. Že 15. leto razveseljujete na sam božični dan s svojim petjem in igranjem ljudi od blizu in daleč. Hvala vam. Še posebej hvala dirigentu Mateju Burgerju, ki mora vsako leto zbrati to ekipo prijateljev. Nocoj ste ponovno dokazali, da mu je to še kako dobro uspelo. Bog povrni. Naša iskrena želja je, da s to tradicijo nadaljujete. Hvala tudi vsem, ki ste prišli na nocojšnji koncert. Po zaključku ste vsi prav lepo povabljeni, da se ustavite zunaj pred cerkvijo, da boste pogoščeni z čajem in kuhančkom. Frančiškani iz Novega mesta želimo vsem prijeten prazničen večer in doživete božične novoletne praznike. Hvala.